Beletrina, uživo. Lepo pozdravljeni. Z menoj je gospa Mojca Kranjc, dramaturginja in prevajalka, ki je za zbirko klasikov prevedla delo Thomasa Manna Izpovedi Bleferja Felixa Krulla. Lepo pozdravljeni. Klasiki založbe Beletrine so zanimiva zbirka. Mislim, da ne bo pisana samo navzven, ampak tudi po izboru del, kajti mislim, da bo vsakdo našel nekaj zase. Klasiki so žal pogosto knjige, o katerih se pogovarjamo, ampak kot je že rekel Italo Calvino, jih niti vsi, ki radi beremo, nismo prebrali, pa pravimo, da smo jih nekoč prebrali. Tako da me zanima, kaj so klasiki za vas? En krajši simpozij mi bi medve lahko priredili na to temo, ne? Ampak tako bi rekla na kratko, se mi zdi, da so literarni klasiki tiste knjige, ki tudi 100 let po nastanku se jih da še brati. Če pa je to na področju dramatike, se jih da še uprizoriti. Zdaj, Thomas Mann je nedvomno eden najbolj klasičnih klasikov, eden najbolj nemških pisateljev, vsaj tako velja, tudi sam je rad rekel, Nemče je tam, kjer sem jaz. Pa vendar gre pri izboru te knjige za zelo nenavaden izbor, tega naslova včasih niti ne najdemo v bibliografiji Thomasa Manna, gre za neko bolj obstransko delo, ki je pa hkrati zelo ključno zanj, ker ti predstavlja nekakšen oklepaj. Gradivo za to delo je začel zbirati na začetku, torej 1901, po resničnem dogodku, šlo je za neko sodbo nekemu prevarantu Manoleskiju, ki je tudi sam napisal nekaj književnih del, po njegovi življenjski zgodbi je bilo posnetih več filmov. In potem je Thomas Mann to delo večkrat izdal, torej, kar mislim, da je 5-krat izšlo za časa njegovega življenja. Leto pred smrtjo pa se je vrnil k temu delu, ga predelal in ponovno izdal. In sicer gre, kot smo že povedali, za knjigo po resničnih dogodkih, po drugi strani pa je Thomas Mann v nekem pismu napisal, da gre za najbolj avtobiografsko zgodbo, torej, da je čisto vsak izmed likov v bistvu Thomas Mann in to potem tudi karikira. Osrednji junak je tudi avtobiografski lik, torej to je ta Blefer, ki se pretvarja, ki hitro zamenja svojo identiteto oziroma je mogoče niti nima, hitro zamenja narodnost, poklic, celo ime lahko prevzame od drugih oseb, pa bi se za enkrat ustavili kar pri tem naslovu. Kaj pravzaprav je Felix Krull? Torej, vi ste izbrali Blefer. V originalu je na tem mestu, kjer je zdaj v slovenščini Blefer, beseda Hochstapler. To je tudi v nemščini precej markanten izraz, kar je za prevajalca seveda znak, da mora tudi v prevodu poiskati markanten izraz. To, da se nisem odločila za to, da bi v naslovu uporabila ta germanizem v slovenščini, ki sicer ni zelo popularen, se pa uporablja Hochstapler, nisem ne zato, ker bi se bala vzeti germanizem ali pa kakšen izraz iz pogovornega jezika, pač pa zato, ker to, kar Hochstapler v nemščini pomeni, tle v slovenskem okolju ima ravno toliko razlike v pomenu, da se tega nisem upala. Žal pa nisem našla v sedanji slovenščini, ne glede na jezikovni žanr, nobenega izraza, ki bi se popolnoma pokrival z nemškim pomenom besede Hochstapler in sem potem iskala nekaj, kar bi se najbolj približalo. In to je bil ta hip izraz Blefer. Se tudi Blefer je slogovno zaznamovano, ne? Seveda. To ni nekaj taka običajna knjižna beseda. Knjiga je bila že enkrat prevedena v slovenščino in sicer takrat je bil naslov Izpovedi pustolovca, kar se mi pa sploh ne zdi primerno. Torej, tukaj gre za nek Hochstapler, povzpetnik, Blefer, nekaj takšnega vse ob enem. Ne? Ampak to ni edini izziv bil. Mislim, da je ta knjiga, res vam čestitam za prevod, je izreden izziv za prevajalca, ker ima ogromno medbesedilnih nekih namigov, potem to je neka mešanica žanrov, Thomas Mann se je tukaj, jaz mislim, da se je dobro zabaval, ko je to pisal. In me zanima, če ste se tudi vi zabavali, ko ste to prevajali. Absolutno. Ja? Zelo. Moram reči, da bom izdala, da je roman struktur narejen tako, da je pravzaprav to pripoved prvoosebnega pripovedovalca, naslovnega junaka.
ki se strašno opravičuje, oprostite, jaz nisem pisatelj, jaz ne znam pisati. In vem, zavedam se, da posegam s svojim pisanjem na neko področje, ki ni moj posel, ampak moje življenje je tako zanimivo, slikovito, polno nekih nenavadnih preobratov in dogodkov, da kratko malo ga je treba opisati. No in to držo, ki jo je pisatelj zgradil s tem, ko je tazga pripovedovalca si zmislil, si s to držo, se mi zdi, da si ravno ustvaril prostor za ironijo, za parodijo, tudi seveda za te medbesede, da, za reference in take reči, ki seveda so zelo zabavne in, kako ne rečem, ne, duhovite, elegantne in zelo, zelo super. Tako da jaz sem tudi, odgovor je ja, jaz sem tudi uživala. Uživala, ja. Ja. Mislim, da se to prevodo vidi, ne. In se mi zdi, da je poseben izziv za prevajalca, da prevaja nekaj, kar je v bistvu, če tako rečemo, slab slog, ne, v smislu neke visoke, resne literature, je to čista ironija in on oponaša nekoga, ki ne zna pisati, pri tem, da je on pač najboljši pisatelj, eden najboljših. In mislim, da mu je zelo dobro uspelo. Ne? Mislim, jaz bi tle bila malo previdna z oznako slab slog. Ne? Jaz mislim, da je to zelo, zelo pameten slog. Dober, če ne opazimo, da se napolno norčuje iz Goethe, ja. To nič hudega, ampak če pa to opazimo, pa to bolj fino. Ne? Mislim, in tudi ni samo Goethe tist, ampak sploh katerakoli literarna veličina, ki seveda jo je in Nemčija v tistih letih je bila polno in tudi danes in tudi ne samo v Nemčiji. Ne? Tako da to je pač en identifikacijski punkt, kjer potem se vse, kar je not, se seveda osmisli. Ne? Ja, ja. Tako da mislim, da je slab slog zmeri, mislim, oznaka za slab slog bi morala biti rezervirana za nekaj, kar nekomu ni rata, ne pa, da je naredila. Ja, ja, to mislim, ampak ja, ja. Imitacija slabega ja, sloga, ne, ko vedno znova začenja, ko uporablja neke tujke, ko v bistvu tudi razkriva svoje nepoznavanje, ko pravi, ne, iz pogovora sem uspel ujeti, kaj bi lahko bila paleontologija, ne, čeprav tega očitno ne ve, in tako pač gre za neko perspektivo, ki pa tukaj ni bila avtobiografska, ne, ja. Ampak se je Thomas Mann nekak prelevil nekoga, ki ne ve ni česar, ampak blefira, ne, napolno. Tako da, mogoče glede prevajanja in te medbesedilnosti, ne, tukaj sva že omenili polno teh referenc, torej on se norčuje in iz nemškega Bildungsromana, iz Goethe-ja, ki ga je njegova mama tudi oboževala, potem gre nazaj do novele pikareske, španske, ne, in do Augustina, izpovedi in tako naprej. Skratka, cela zgodovina, literarna zgodovina je v tem navides lahkotnem delu. Ne. In me zanima, meni se zdi, no, da ta zgodba teče, da je zabavna in zanimiva za bralca, tudi če ne pozna teh referenc, je pa tukaj kot nek užitek, ko to prepoznavaš, recimo tudi kult Mitre na koncu, ne? Kaj se vam zdi, koliko mora prevajalec poznati teh referenc, da lahko ustrezno prevede, ali lahko tudi prevajalec kot nek bralec bi prevajal brez poznavanja teh referenc, pa bi še vedno delovalo? Mislim, to zdaj, kako ne rečem, tako vprašanje, kaj bi bilo, če bi bilo. Tudi, če nisem prepoznala česa, sem bila prisiljena prepoznati, ker sem imela odlično komentirano izdajo. Aha. Kjer je seveda na ta nemški akribičen način vsaka beseda, vsak stavek, vsaka referenca natančno opisana. Ampak da ne bi prestrašili bralcev, ne, po mojem mnenju je kvaliteta dela se kaže med drugim tudi v tem, da lahko bralec uživa, ko bere. Absolutno. Tudi če popolnoma ničesar ne prepozna, tisti, ki pa prepozna, pa pač ima še en dodaten užitek na enem drugem nivoju. In mislim, da ta Felix Krull je točno ta roman. No. Tako več plasten, ne? Te vrste. Tako, ne? Več plasten, da vsak bo nekaj odkril. Ne? Absolutno. Jaz sem bila tudi presenečena, ravno kak sem videla nek dnevni red oziroma urnik Thomasa Manna, kako je živel. V bistvu je pisal svoja glavna dela samo od 9 do 12 do poldne in potem popoldne je pa študiral druge vire, dele in tako naprej, tako da se mi zdi tudi branje za avtor je zelo pomembno in mogoče se mi zdi, da kakšni sodobni avtori mečkam premalo berejo, se mi včasih zdi, pa tudi malo prehitro dajo besedila. Ne? Thomas Mann je 11 let pisal Čarobno goro, 16 let Jakoba in tako naprej. Ne? Tako da
Recimo, kako se vam zdi branje, kakšen pomen ima branje za besedišče, tudi prevajalce konec koncev? Ja, kako ne rečem, če je fino, je tako kot torta. Če je dobra, prosim, da jo nikoli ne zmanjka. Če pa ni, pa je lahko en košček čist dovolj. No? Tako da nasplošno težko odgovorim. Seveda je fino, si zelo, zelo zadovoljen, ko naletiš na kaj dobrega. In seveda to bolj razočaran, ko ni fino, pa tudi če to ni, tudi če je samo v tem smislu slabo, da je recimo, ne vem, slabe črke, nelektorirano ali pa take večine. Tako da mislim, da je to, se ne da tako enostavno odgovoriti na to. Se pa jezik tudi spreminja, ne? Se mi zdi, ste mogoče šli brati tudi prejšnji prevod? Seveda. Še več, jaz sem to poznala že prej. Mislim, in kljub temu, da sem pol poznaj prebrala še kaj drugega od tega pisatelja, mi je prav Felix Krull nekako najljubši. A že odprej? In že odprej. Aha, in mi je, in je kak, kako ne rečem, za moje pojme je to najboljše njegovo delo. Seveda sem pa to brala v slovenskem prevodu, že omenjenem, to je avtor tega prevoda je Silvester Škerl, izšlo je 1958. leta. In lahko rečem, zdaj, ker sem ga imela spet v rokah, da je gospod Škerl odlično opravil svoje delo. Treba je pač povedati, da je zelo veliko se zgodi, da pri starejših prevodih je veliko pomankljivosti, tudi takih, naprimer, da je kaj spuščeno ali pa kaj. Seveda je, se ne da primerjati tudi čisto v tem, če pustiva jezik zdaj čisto ob strani, čisto v tem delovnem smislu, starejši kolegi najni so delali čisto v drugih razmerah, kot mi. Dobro, mogoče so imeli več časa, ampak niso imeli pa teh slovarjev, niso imeli interneta. Recimo, jaz sem imela res eno super komentirano izdajo in gospod Škerl ničesar od tega ni imel. In je res zelo, zelo dobro naredil. In zdaj brez kako ne rečem, kakšne samo všečnosti, moram reči, da je pa kljub temu, da ga pohvalam in se mu poklanjam, no, mi se ga občudujem, to seveda ne pomeni, da ni bi potreben nov prevod. Tako. Ampak to pa zaradi tega, ker je v teh 62 letih se je slovenščina toliko spremenila. In če bo kdo kdaj se lotil recimo primerjave najinih prevodov, bo to, ta primerjava po mojem zelo instruktivna na področju razvoja jezika. Jaz tudi mislim, da se je slovenščina dosti bolj razvila v zadnjih recimo 60-ih letih, kot se knjižna nemščina razlikuje od recimo 50-ih let, ko je šlo to delo v originalu. S tem, da pogovor na nemščina se je zelo spremenila, bi rekla. Ne? Zdaj vsaka druga beseda v nemščini so anglicizmi, žal, ampak napisana pa se vendar ni toliko spremenila, kot se je slovenščina, se mi zdi, od povojnih časov do sedaj. Ne? Mogoče, če se posvetiva še malo v sami vsebini, torej Felix Krull že ime pove srečko, nekdo, ki ima srečo, on se tudi ima za nekoga, ki je boljši od drugih, ki je bolj srečen, že po naravi, više od drugih in pa predvsem je zelo spreten, lahko bi tudi rekli brez hrbtenice po eni strani, spreten z jezikom in se zna prilagoditi vsaki situaciji. Ne? Torej, veliko je tukaj avtobiografskih momentov, od tega, da mu umre oče, tako kot Tomas Mano, do tega, da se družina preseli, do tega, da imajo nekega skrbnika, do tega, da se izogne vojaškemu roku, potem pa pač se poti ločita in Felix se preseli v Francijo in že na meji reče s prevodnikom, jaz sem že napol francoz, mislim, hitro prevzema druge identitete in potem se od običajnega hotelskega uslužbenca hitro pospne oziroma potem celo zamenja identiteto z nekim plemičem. Tukaj me zanima, kako se vam zdi, da je to delo, meni se zdi zelo aktualno, torej kako lahko z namazenim jezikom in malo mehkejšo hrbtenico smo ljudje za vse okoliščine, vse sisteme. Mislim, najprej moram reči, da bi jaz bila tudi zelo previdna s to oznako mehkejša hrbtenica. Jaz mislim celo nasprotno, da ima Felix zelo, zelo trdno hrbtenico in zelo, zelo jasno prepričanja in to tera do konca. In da ni, da se on prilagaja svetu, temveč on svet prilagodi samemu sebi.
In to, da to blefiranje počne tako inteligentno, tako šarmantno, simpatično, elegantno in da seveda mu zmeri rata, absolutno. In ga ljubimo od prvega stavka naprej tega romana, seveda. Zato, ker je pač inteligentni človek. To je to. To, da je pa seveda aktualen ta roman, ne samo danes, ampak zmeri, ker bleferi so zmeri bili in zmeri bodo, to pa seveda ja. Sam, da mogoče niso tako dobri, jih pogruntamo že po ene dveh stavkih. Mislim, da je Felix tle res odličen v tem, kar dela. In zmeri je užitek gledati človeka, ki je dober v tem, kar dela. Na se zadnje tudi nobena od teh oseb, ki nastopajo not, pravzaprav se po druženju z njim ne počuti prevarana. Zmeri so vsi zelo zadovoljni in srečni in jim je žal, da on odhaja od njih. On jih v bistvu, on je ne sam Felix v smislu, da je srečko po slovensk, ampak tudi druge osrečuje. Kaj češ božjega? Super tip je. Ja, meni je zelo zoper, moram povedati. Ampak priznam, da je spreten. Vsekakor je pa on se ima za Lebenskünstlerje, torej umetnika življenja in tudi umetnika ljubezni, kot on pravi. Ja. In on uprizori neko pravo dramo, tako da mogoče vam kot dramaturgi ni to bliže kot meni. In uprizori pravo dramo in v bistvu ljudem da točno tisto, kar so oni želeli. Tiste besede, tisti zgled, tisto občutek, ne? Torej igra boljšega sina, kot je bil pravi sin, ne, pri tem plemiču, tako da je spreten, absolutno. Ne. Mogoče bi še na koncu povedali, da je roman fragment, ampak to čisto po želji avtorja. Zaključi se malo nenavadno, torej na Portugalskem in to je en zelo zanimiv aspekt, kolikor sem spremljala najnovejše raziskave o Thomasu Mannu, se posvečajo ravno temu aspektu vpliva matere na Thomasa Manna, torej njegova mama je bila rojena v Braziliji, po očetu je Nemka, drugače pa ima portugalsko-indijanske, po nekaterih virih tudi afroameriške korenine in to je nekaj, kar ni bilo tako znano, tako da jaz mislim, da v času porajajočih se nacionalizmov je to velika ironija usode, da je najbolj nemški pisatelj v bistvu zelo, zelo mešane krvi in je to tudi večkrat potem izpostavil, tudi nazisti so ga preganjali, ne, so rekli ta mešanca vsega, ne. Tako da, ja, za konec, no, torej, konča se na Portugalskem s to bikoborbo in s tem srečanjem skoraj da incestom z neko materinsko figuro. Tukaj gre tudi za ta kult Mitre, seveda, pa me zanima, koliko ste vi v njegovem delu v tem ali tudi v drugih delih prepoznavali to, kar se zdaj v znanosti kaže, to poreklo, južnoameriške elemente, vdor tega. Ne vem, mislim, s tem se posebej nisem ukvarjala, ne? Ker pač kolikor je to vplivalo na prevod, sem seveda morala preštudirati, ampak kar se tega tiče, sem bolj ukvarjala s tem, kako čem jaz ohraniti to v bistvu eksotičnost, ki je on pač pripeljen v tem jezikovno in s temi vpisi, očitno Nemce, Švicarje, zelo bikoborba fascinira, ker v zelo velik delih, pa tudi dramskih delih, no, naletimo. Tako, kot jih je Italija fascinirala, očitno tudi bikoborba jih je. Ne. Tako da več kot to nekako bi šla, bi bilo preširok. Ne. Vendarle je bila moja naloga to prevedem. Ja, ja, absolutno. Manoslov sem pa vam prepustila. Bi pa polemizirala v zvezi s tem, kar ste omenili to fragment. Vem, da je to nekako uveljavljeno prepričanje, da je to fragment. Tudi vem, da je podnaslov romana Memoari prvi del, kar večkrat prvi del ne obstaja, mislim, ni nekega drugega, tretjega dela, da je skratka nekako signalizira, da bo tukaj še veliko delo, ne? In je torej ta prvi del ni fertik, kakor tudi sam pripovedovalec, se pravi Felix, na več mestih v romanu omeni kakšen dogodek iz poznejših let in obljubi, kako bo on to pol v naslednjih delih opisal, kar se nikoli ne zgodi.
In seveda, ko sem jaz to pred leti prvič brala, sem tudi jaz, ja, ja, škoda, da ni naprej pisal, koliko je bilo fajn, ne. Ampak zdaj, ko sem pa prevajanje, kakor veva, ne, je pa zmeri insajderski pogled. Najboljše ne. Branje. Ne? Ja. Mm-hmm. Insajderski pogled, ti si tako rekoč čez ramo gledaš temu pisatelju. In jaz sem dobila vtis, zelo, zelo močen, da je, se pravi, po strukturi, po dramaturškem loku, mm-hmm. po vsem, mislim, dobro, ne piše zdaj na koncu, ima na konec, ampak tudi ta, to srečanje s to gospo, se pravi, mm-hmm. mama od te punce, ne, se mi je zdelo, da je to sklenjeno vase ja. Zaprto in da je to to. In da je mm-hmm. že skozi mišljen bilo, da bo to, da bo to mm-hmm. pač, da ne bo drugega dela. In če natančno premislim, pisati tle sequel, nadaljevati to, ne, sam podaril bi, pokvaril bi, škola bi bilo. Se zelo strinjam, ja. Čeprav sem zasledila v virih, da je Thomas Mann v eni beležki imel zgodbo naprej neizpisano, ampak samo po letnicah, pri 22 letih to, pri 27 letih to, torej on bi potem moral nekaj ukrasti, priti v zapor, iti v Anglijo, žena bi mu umrla in potem bi bilo konec. Torej to je imel nek načrt, je pa res vprašanje, ali je to res hotel izpisati, ali je pa samo imel to zgodbo napisano, da lahko daje namige na to. Ne? Da je to pa tako ja. Posebno. Dejav, ja. Kaj, ne, uh-huh. nisem jaz za to pač razumela, te, kaj te eno ukano, uh-huh. a seveda je ta, ta, to sredstvo, ali kaj ne rečem, da imaš ti zdaj fragment, jaz sem sam pisatelj, te sem ene listke najdel in zdaj vam bom jaz te listke prepisal, uh-huh. pa boste pa vi sami se stali. Mislim, to je najmanj od predromantike naprej, je moderno ja, v Evropi, ja, ne. Ja. In se mi zdi, da kakor se je poslužil, manj polhanjenih, kako ne rečem, for, ne, teh sredstev literarnih, uh-huh. se je pač tudi te. Uh-huh, uh-huh. Ne, in, yeah. In to, kar ste rekli, ohlepaj, se mi zdi zelo, zelo posrečeno. Uh-huh. On je to še, kot razmeroma mlad začel pisati, ne, mislim, da je 35, yeah, koliko yeah. je bil, pol je vmes malo nehal in skozi mislil na to. Yeah, yeah. Potem je pa drugi del napisal, pa tudi pet let pred smrtjo začel spet pisati. Ne. Tako da je nekako res ohlepaj. In se mi zdi, da je, kako ne rečem, požel tudi iz drugih svojih literarnih del, ki jih je napisal vmes, kaj se je naučil, kaj mora narediti za to, da bo dober. Tako, v vseh pogledih se mi zdi, da je to res da vest, kar je napisal. Uh-huh. Zelo vesela, da je Beletrina to uvrstila. Ja, vsekakor. Ne? To je en tak neodkrit biser in tudi... kar se tiče Thomasa Manna, ne, on je moral, se mi zdi, vršče tudi neko masko nositi nekega resnega pisatelja, nobelovca, uglednega profesorja, nasprotnika nacistov in tako naprej, ne, tako je bil tudi percipiran v Ameriki, ampak vendarle ta njegova humorna, zelo pikra, ironična plat pa pride tukaj do izraza in tudi, kar se tiče sloga, ne, se lahko poigraval in v bistvu pri 80-ih mu ni bilo treba več ničesak dokazvati, ne. Se lahko samo še zabaval in pač zabava se tudi na svoje račune, ne? Tako da jaz upam, da se bodo tudi bralci. Mogoče še ena stvar, ki jo vedno znova najdemo pri Thomasu Mannu, je ta vdor umetnosti v meščansko življenje. Me zanima, kako ste tudi, vem, da pač kot prevajalka ne morete zdaj analizirati ali pa tako, to je v vseh njegovih delih se pojavlja ta usodnost umetnosti, ki uniči potem tega človeka, ki se umetnosti posveti in pa tudi njegova družina, tako kot je tudi družina Thomasa Manna v resnici. In tukaj sem tudi zasledila, da igra Mediteran pomembno vlogo kot vir navdiha že od Goetheja, Italija, ste že vi omenili, Portugalska in pa tudi nek prostor, kjer potem udira smrt, kjer udira nekaj nedovoljenega. Ta roman je v bistvu malo bolj lahkoten, ne, v primerjavi, ne vem, Smrt v Benetkah z drugimi. Se vam zdi, da je še vedno, tam, ko je ta epizoda s tem dramskim igralcem, se vam zdi, da še vedno udira umetnost tukaj noter kot neka smrtonosna? Ko je ta igralec vas lep in prepričljiv na odru, potem igralec. Pa gre... Ja, ujoj, ja, grozen. Ne? Ja. Ja, to je super, ne. To je res super. Sej, mislim, da ni skrivnost, jaz tudi iz gledališkega sveta prihajam in sem lahko samo strmela, koliko malo prostora je porabil za to, da je opisal nekaj zelo
kako ne rečem, zelo esencialnega gledališča. Ta fasciniranost nad tem, ko sediš v dvorani in se prepustiš temu, kar se na odru dogaja in kako je pravzaprav bolj zate, da tam tudi ostaneš kot gledalec, da ne greš v zadnji. Da ne greš pogledati, kaj je za maskami, kak si tako, lahko. Je pa seveda to bilo zelo pomembno, to je razmeroma, kot še deček on doživi to v bistvu deziluzijo, no? In seveda tudi je zelo vedel, kaj piše pisatelj, ne? Da je to ravno na tisto mesto postavil, ker se mi zdi, da je to kar precej zaznamovalo stališče in prepričanje glavnega junaka. Junaka, tako ne, ne, ki je postal zelo dober igralec v resničnem življenju. In je tudi vedel, da je to, ki je. Mislim, da je ta samo uprizoritev zelo pomembna. Ja. Jaz bi se vam zahvalila zdaj za pogovor in za čudovit prevod, res mojsterski. Hvala. Najlepša hvala, tudi hvala. Vam se zahvalim za pogovor jaz. Beletrina. Uživo.